Iščemo znanje iz prve pomoči. Namreč vse, kar imajo na razpolago, sta dva kompleta za prvo pomoč iz avtomobila in s tem si morajo znati pomagati, najprej poiskati poškodovanca seveda in potem poškodovanca pravilno oskrbeti. Gre za oskrbo na terenu, se pravi brez pomoči zdravil oziroma drugega, bom rekli, strokovnega znanja, samo to laično znanje se pravzaprav tukaj preverja.